Nekaj trenutkov pred svetomašo, med katero je bil med svetnike prištet Juniper Serra, se je papež Frančišek v ulicah Washingtona popeljal s papamobilom. Ko je papež prispel v narodno svetišče brez madežnega spočetja, ga je pozdravilo veliko ljudi in fotografov, še več pa je bilo teh pred baziliko. Na to se je začela uradna slovesnost. Svete maša, med katero je papež Frančišek, blaženega Juniperja Serro, tudi uradno preštel med svetnike katoliške cerkve. Med več tisoč prisotnimi je bil tudi podpredsednik ZDA Joe Biden. Papež je v pridigi vse spodbudil k razmisleku o misionarskem duhu frančiškanskega duhovnika in vse kristjane povabil k evangelizaciji. Dodal je, da je tako kot Jezus življenje vedno objel takšno, kot je bilo pred njim. Z obrazom bolečine, lakote bolezni greha, z obrazom ran žeje utrujenosti, z obrazom dvomov in sočutja, ni čakal na šminkanega in okrašenega življenja. Objel je tudi življenje, ki je bilo umazano ali uničeno. Nato je papež nadaljeval, da se poslanstvo rodi iz življenja, ki se je počutilo iskano in ozdravljeno, najdeno in ki mu je bilo odpuščeno, nikoli pa se poslanstvo ne rodi iz natančno izdelanega načrta. A todos, dijo Jesús, a todos vayan y anuncien. Jezus pravi, pojdite in sporočite veselo novico vsem, pojdite in v mojem imenu objemite življenje, kakršno je in kot bi vi želeli, da bi bilo. Pojdite ven na avtoceste in stranske ulice, pojdite ven in sporočite lepo novico, pojdite brez strahu, brez predsodkov, brez vzhičenosti do vseh tistih, ki so izgubili veselje do življenja. Sin purismos, a todo aquel, ki ha perdido la alegría de vivir. Cerkev svetobožje ljudstvo zna hoditi po prašnih cestah zgodovine, ki so jih pogosto prekrižali konflikti, krivice in nasilje, da bi našla svoje otroke in brate. Ne boji se napak, boji pa se zaprtosti, okostenitve in elite, navezanosti na lastne gotovosti, je bil odločen Frančišek. Vajan anunciar, que el error, las ilusiones engañosas. Pojdite in oznanite, da napake, vrljive utvare in nerazumevanja niso zadnje besede v življenju. Pojdite z oljem, ki lajša rane in krepča srce. Ter spomnil na pogumnega pričevalca Juniperja Serro, ki je imel pogum odgovoriti na ta klic. Znal je zapustiti svojo domovino in lastne navade, ter iti naproti drugim. Naučil se je spoštovati njihove navade in njihove značilnosti. Njegovo geslo, vedno naprej, pa naj bi po papeževih besedah skozi življenje vodilo tudi nas.